pozdravljeni, sem Lara Janežič, diplomantka fakultete za šport. Podpiram projekt zgibanja proti koroni, saj z njim zmanjšamo tveganje za virusno okužbo, zmanjšamo tesnobo in izboljšamo počutje ljudi. Pokazala vam bom nekaj gibalnih nalog, ki jih na treningih opravljam tudi s svojimi vadečimi. Z njim boste poskrbeli za svoje zdravje, dobro počutje in optimizem. Za te naloge potrebujemo navadno palico, če pa te nimamo, pa si lahko doma pomagamo kar z metlo. Hkrati pa vas izzivam, da na spletnih omrežjih objavite svojo vadbo in pozovete svoje znance, prijatelje in pa sorodnike, da so gibalno dejavni, skladno s priporočili, ki pa si jih lahko privedete na spletnih stranih Softfita, OKS-a ali NVZ-a. Slovenci smo športni narod in dokažemo, da znamo to težko obdobje vsak zase, a skupnimi močmi preživeti zdravo in odgovorno do sebe in drugih. Palico oziroma metlo primamo tako široko, da pri kroženju ne potrebujemo krčiti komolca. Hkrati pa stisnemo trebušne mišice in hrbet držimo v neutralnem položaju. Naslednji vaji pazimo na čvrst trup in eno roko odročimo in pritrjimamo palico do roba metle. Na to preizkusimo še malce naše reflekse, spustimo in ujamemo čim bolj na koncu. Naslednja vaja bo vaja predklon. Tukaj smo pozorni, da je gibanje predvsem iz kolka. Palica pa nam je v pomoč, da imamo ves čas izravnan trup. Stojimo v širini bokov. Pokazala vam bom tri variacije spadnjega koraka, ki se bodo stopnjevale glede na težavnost. Prva vaja. Metlo imamo na tleh za oporo. Metlo imamo v predročenju. Metlo imamo v odročenju. Naslednja vaja bo vaja za trup. Prva različica bo lažja, druga pa nekoliko zahtevnejša. Druga različica. Za trup bodite pozorni, da imamo hrbtenico ves čas v enakem položaju in da ne pride do pretiranega iztega v ledvenem predelu hrbtenice. Naslednja vaja je vaja za naše hrbtne mišice. Pozorni smo, da imamo glavo ves čas v podaljšku hrbtenice. Metlo primemo v vzročenju in jo pritegnemo do prsnega koša.